mračí in se že svita. Človek ima 6 izvrstnih ključev. Odpirajo vrata sem in tja. Tale opna vek, ki priprte so kot reža, odprejo se in svet nastane. Zaprejo se in svet izgine. In če si mi že poskušaš priklicati prizor, ki ravno kar poteka, ali niso tam za zaprtimi očmi samo sledi, če poskušaš močneje in obenem tako nežno, kolikor zmoreš, ali ni tam nekdo ali nekaj, ki ti sledi, kako slediš sledem? Si zato prej pri četrtem obratu hotela naj skupaj dihamo. Rada bi nas dihom popeljala onstran meja telesa in duha. Ujel sem tvoj nagib. Hotela si, da se zavem, kako in kje se dih prelamja. Kako doreže v sebi. To si hotela. Da bi se trden kot sem tako omehčal in tekel z dihom. In ga dohitel tam, kjer ponika. Odkoder vznika. Tam sem se ozrl. Predal sem se obličju tistega, ki vidi in sliši, ki spi in me prebuja. Je samo zavest. V njej ni nobenega maksimuma, nobenega minimuma, nič negativnega in tudi pozitivnega ne. Ona samo je. Še en korak imava. Povej mi čisto po pravici. So jih našli? Delce, misliš? Niso našli njih. Samo njihove sledi. Ker so eno, tako kot ti in jaz. In ko sva eno, naju, mene, tebe, ni. So samo najine sledi.